Lep dober večer, spoštovane gledalke in gledalci. Že drugi teden zapored se ob koncih tedna družimo z odbojkarji in to ne s vsakršnimi, temveč s tistimi, ki v ta poletni čas najbolj sodijo, to pa so odbojkarice in odbojkarji, ki igrajo na mivki. Seveda bi morala biti sezona v tem zanimivem, priljubljenem in atraktivnem športu v tem trenutku na vrhuncu, vendar pa zaradi zdravstvenih težav, ki pestijo ves svet, se je letošnja sezona obrnila povsem drugače. No in ljubljanski turnir, sicer prve kategorije ali prve zvezdice, je pravzaprav ena redkih mednarodnih preizkušenj, pa vendarle gre vsa pohvala seveda slovenskim organizatorjem odbojkarske zveze in pa tudi tistim, ki organizirajo ta turnir, da so pripravili to tekmovanje. Gledalcev je sicer nekoliko manj, kot bi jih bilo, kajti zaradi zdravstvenih navodil so dovolili le približno 400 gledalcev. Tule pa vidite že tudi, kako so potekale tekme oziroma dvoboji v ženskem delu, kajti najprej si bomo ogledali ženski finale, zmagovalki pa bosta danski odbojkarici, kajti gre za danski finale na obeh straneh danski dvojici. Igralke, torej, ki prihajajo z daljnega severa, so tule dokazale svojo kvaliteto, pa čeprav gre za nekakšno kombinacijo starejše in pa mlajše igralke. No, naj takoj uvodoma povem, da sta edini Slovenki izpadli že pred tem, to sta bili Monika Potokar in pa Tjaša Kotnik, državni prvakini, ki sta izpadli proti Latvikama, Najmejevi in Brajkolovi v četrtfinalu, ostale slovenske dvojice, ostali pari pa se niso uspeli uvrstiti naprej. Kot vidite, temperatura v tem trenutku blizu 20 stopinj. Precej zanimivo je bilo pravzaprav popoldne, ko so se začeli polfinalni boji, namreč takrat je močno deževalo, za razliko od lani, ko je močan naliv motil tekmovanje v petek. Tokrat je kazalo na to, da bodo tudi kasneje nastopali v močnem dežju, pa vendarle se je dež ustavil in tule tudi vodstvo Slovenske odbojkarske zveze levo predsednik Metod Ropret, ki torej nekako drži vse niti skupaj z Grego Humrco, ki je bil tam v sredini generalnim sekretarjem, tako odbojki v dvorani, kot tudi odbojki na mivki oziroma vseh ostalih inačicah. Skratka, zelo veseli nas torej, da so semkaj v Ljubljano prišle številne dvojice, kar 49 ekip iz 10 držav. Marko Zadražnik, vsekakor izjemno pohvalna poteza verjetno Slovenske odbojkarske zveze in pa domačih ljubljanskih organizatorjev. V vsakem slučaju zelo pogumna, ker treba se zavedati, da v tej situaciji, ko ne funkcionira niti ekonomija, je bilo vprašanje, kako bodo reagirali sponzorji, ker takšna zadeva ni poceni. Potem zdravstvena situacija zahteva, vemo, imamo države na rdečem, oranžnem, zelenem, upam, da sem naštel vse sezname, kako bodo igralci prišli iz teh držav k nam. No, moram povedati, da so vsi igralci morali opraviti test, ali so pozitivni oziroma so negativni, tako da verjetno kakšen par tudi zaradi tega tu ni prišel. Treba je pa reči, da tako v moški kot v ženski konkurenci
bolj kvalitetnega turnirja, kot je letos, še nismo imeli. Prav gotovo, kasneje bomo videli v moški konkurenci tudi dva imenitna para, italijanskega, predvsem pa avstrijskega, kajti avstrijska igralca, finalista, sta nastopila na olimpijskih igrah, že trikrat bila tudi svetovna podprvaka. Skratka, tule smo gledali v teh dneh vrhunsko odbojko, prav vsi tožijo za pomankanjem močnih tekem in zato jim je tale turnir v Ljubljani seveda prišel še kako prav. Ja, praktično ni bilo treninga, še manj je sedaj teh turnirjev. Tako da je ta zadeva dobrodošla. Mogoče o tem paru, ki si ga omenil, ki je bil že na treh olimpijadah, ona dva sta prišla, Avstrijca sta prišla k nam zaradi tega, ker praktično nista našla nobenega drugega turnirja v svoji bližini. No, tole pa zdaj že predstavitev igralk, finalistk. Videli smo pred tem Lino Transhansen in Klaro Windelef. Tole pa njuni nasprotnici Cecilia Kellner-Olsen in pa Sofia Nirager Bisgord. Torej, obe dvojici prihajata z Danskega in vsaka dvojica, vsak par ima eno izkušeno igralko. Transhansenova 28 let, Olsenova pa 31 let. No, njuni partnerki v teh igrah, v tem paru pa stari lepo 18 let. Tole je zelo zanimiva kombinacija, pravzaprav sestavljena iz izkušene in pa zelo mlade igralke. No, mogoče bo kdo dejal, to je eksotična država Danska, vendar severnjaki se zelo natančno in načrtno lotevajo odbojke na mivki, tako vzgoje igralcev, kot tudi selekcioniranja in sestavljanja teh parov, tako da mladost in izkušnje že vemo, kaj pomenijo in tako sta tudi para sestavljena. In recimo, če odbojka na Danskem praktično leta 2000 ni pomenila nič, odbojka dvoranska je bila praktično na 17. mestu v njihovi strukturi športov, praktično v teh 15 letih so naredili ogromen premik in večjega so naredili v odbojki na mivki. Windelefova in Transhansenova v rumeno-črnih kombinacijah dresov, njune nasprotnici v modro-rdečih. Zdaj branita tale napad, vendar pa neuspešno in z 2-1 vodita Windelefova in Transhansenova. Visoka Klara Windelef, 18 let je komaj da in 185 cm ima. Tule je tale igralka, svetlolaska, ki je pri mreži. Zdaj v bloku zaostavlja nižjo nasprotnico. Olsenova je poizkušala z napadom, vendar neuspešno. In zdaj tretja točka Windelef in Hansenove, 3-1. Osnovno pravilo v igri blok obramba je tako moški kot v ženski, čeprav so ženske precej bolj drugačne po modelu igre kot pa fantje, je, da naj bi bil vedno v bloku en igralec ali igralka. Boste pa videli pogosto, da temu ne bo tako, da se bo igralo praktično brez, da bi kdorkoli bil v bloku. No, dekleta so tu bolj pogosto igrajo brez bloka, skoraj tretjina je takih situacij, predvsem zaradi tega, ker udarci niso tako močni in veliko več je plasiranih udarcev. No, tale udarec bi lahko šteli med močne udarce. In četrta oziroma druga točka Olsenove in Bisgordove. Na servisu zdaj Sofia Nirager Bisgord, 18-letna igralka. Na manjšo igralko je servirala. No, veliko igre ali pa več igre bo zagotovo pri dekletih kot pri fantih, kar je tako ali tako značilnost ženske odbojke ali v dvorani ali pa tudi na mivki. Tudi akcije bodo daljše, posamezne akcije bodo daljše. Pri moških je tam povprečje v nekih analizah okrog 5 sekund. Takole zaokrožim, pri dekletih 6 pa še kakšna desetinka. 5-2, menjava strani. Naj še enkrat povem, da se po vsaki sedmi točki
menjajo strani, igravki ali igravca. Potem je tudi tako imenovani tehnični timeout po 21. točki in pa vsaka ekipa ima na voljo tudi en klasični timeout, igrajo pa do 21. točke, če pa je rezultat izenačen na 1-1 v nizih, potem pa igrajo še tisti skrajšani niz do 15. točke. Kar nekaj takšnih odločitev smo zdaj v zaključnih bojih, tudi predvsem danes, že videli. Tole je ena varianta napada s prvim odbojem, ko se žoga direktno pošle preko mreže v smislu doseganja točke. To si lahko privoščijo tisti igralci, ki imajo res dobro tehniko, pa seveda mora biti situacija temu primerno izpeljana. Jernej Rojc zahteva ponovitev tega servisa, prvi sodnik, videli smo pred tem tudi drugega sodnika Antona Pevca, enega naših najbolj izkušenih sodnikov dvojke na mivki zagotovo. Napad Vindelefove. Zopet situacija brez bloka, pa še na eno značilnost bom opozoril. Dekleta pri organizaciji napada v drugem dotiku, se pravi pri podaji, zelo pogosto, skoraj 90% uporabljajo spodnji odboj. Pri fantih je pa to razmerje približno 30-70, se pravi 70 je zgornji odboj, 30 je spodnji odboj. Tako da, recimo prej, ko je pa deževalo, so pa praktično vsi igralci uporabljali samo spodnji odboj, ker vemo, da mora biti žoga pri zgornjem odboju zelo natančno podana, da se žoga ne sme zavrteti in seveda, kadar je žoga mokra, masna, je to še toliko teže in zaradi tega v tistem popoldanskem delu praktično ni bilo uporabe zgornjega odboja za organizacijo napada. V tem športu, ko odbojkarice ali odbojkari igrajo zares poletno primerno oblečeni, imamo nekako takoj v povezavi, da gre to za šport vročine, toplote, poletja, vse to je res, vendar pa tudi, če pada kar močan dež, nadaljujejo s tekmovanjem, izjema bi bila seveda le takrat, če bi bila nevarnost kakšnih strel, takrat se razumljivo tekmovanje zaradi varnosti enostavno prekine. 9-4 vodstvo Vindelefove in Trans Hansnove v tem trenutku kar precejšna prednost in pa timeout za Olsnovo in Bizgordovo. Ja, zato sem se na začetku zadržal z oceno, da je to finale, da ste to tudi po rankingu tukaj zelo blizu si rangirani ekipi, da bo to rezultatsko zelo, zelo tesen dvoboj in kot vidiva bolje, da sem močal. Ja, Vindelefova in Trans Hansnova, ki vidimo tule in trenutno vodita, sta v polfinalu premagali Najmejevo in Brailkovo, torej igralki, ki sta premagali našo dvojico in to z 2-1, prav tako z 2-1 pa sta bili danski odbojkarici boljši v četrtfinalu od Bjančinjeve in Skampoljeve iz Italije. No, v skupini A, kjer sta igrali, pa sta dosegli 2 zmagi in to obe brez izgubljenega niza. Zdaj pa torej dober začetek tudi v finalu, medtem ko sta Osnova in Bizgordova v polfinalu izločili Belgiki, Holsovo in Van der Venderjevo, le ti sta dobili pred tole tekmo za tretje mesto proti Latvikama. No, v četrtfinalu pa sta Osnova in Bizgordova premagali z 2-0 Italijanki Totjevo in Cukareljevo, v skupini C pa sta prav tako zmagali brez izgubljenega niza. No, to si že omenil, to polfinale, v katerem ste igrali Latviki. Sem se spomnil teden nazaj, ko je bilo državno prvenstvo v Kranju, ko sva komentirala in sva pač povedala, da je naš par Šporjalič Žužek, sestavljen podajalka, libero, nižje po telesni višini igralki, no, zelo podobni sta jima bili Latviki, vendar sta to svojo nižjo telesno višino, pa bomo rekli za odbojko nekoliko prenisko, nadoknadili z izredno preciznostjo, z izredno
da z izredno uigranostjo, kar pomeni, da tudi nižje igravke lahko, ampak treba je vedeti, da ti dve igravki praktično celo leto trenirata, imata tudi svoj štab, se pravi trenerja, kar pomeni, da telesna višina, tako kot tudi v dvoranski odbojki pri ženskah, ni tako dominantna kot pri moških. No, na turnirju v Ljubljano prihajajo različne dvojice, različne ekipe, pari in tule lahko šele vidimo tiste, ki se resno, profesionalno ukvarjajo tudi s tem športom in pa tiste, ki takole občasno stopijo skupaj, zaigrajo ali pa sicer je njihov domicil v dvorani, v dvoranski odbojki čez poletje, pa tudi tam zaigrajo tudi odbojko na Mivki, tako da ne smemo biti pravzaprav preveč razočarani, da ne igra kakšna slovenska dvojica pravzaprav tule višje oziroma final. Ja, bi se strinjal, ker če pomislim na naš par Kotnik Potokar, v četrtfinalu, ki sta ga pač izgubili, je bilo evidentno, da v tehničnem smislu enakovredni svojima nasprotnicama, kar se tiče pa v igranosti, sploh tistih atipičnih, nestandardnih situacij, tam sta pa vedno bili nekoliko slabše, da sta zgubljali te točke, tako da verjetno tudi v kondicijskem smislu, ampak letos o kakšnih razlikah pri kondiciji verjetno ne moramo govoriti, ker večina je ni trenirala, niti igrala tako, ampak res, kar se tiče same uigranosti teh kombinacij, blok, obramba, absolutno velik minus in zaradi tega so pač, sta pač ostali v četrtfinalu. Tole zdaj zadnja, 13. točka, igralk, ki vodita praktično od začetka tega finalnega dvoboja, Klara Windelev, visoka igralka in pa Line Trans Hansen, ki je zdaj servirala, dober servis, potem pa napaka Cecilije Kellner-Olsen, 14-7 in tehnični timeout. Torej zelo zanimivo je bilo v teh štirih dneh tule v Ljubljani in organizatori so izkoristili to priložnost tudi, da so odigrali finalne dvoboje tudi tisti v slovenskih mladih kategorijah. To je priložnost, da se pokažejo tudi na takšnem turnirju kot je ljubljanski. No, res je. To je bila lepa poteza. Pa če že ne poznamo priimko in imen, mogoče saj damo neko veljavo tem njihovim dosežkom, recimo v kategoriji do 14 let sta pri dekletih zmagala Žana Blatnik in Neža Kodrun, v kategoriji do 16 Zoja Koral in Rima Posedel, do 18, se pravi do 18 let Ira Kadunc in Asja Šen in do 20. leta te pa že nekako poznamo tudi iz teh članskih konkurenc Nina Zdešar in Katalina Bulc. Tudi Jasmin Čuturič je seveda med gledalci odgovoren mož in pa nekoč odbojkar, ki je največkrat dobil tudi državno prvenstvo odbojki na Mivki, pa čeprav je šlo tudi za odličnega odbojkarja v dvorani. Jasmin Čuturič je sedaj selektor. Mi je bilo pa zanimivo, da je dejal danes v enem od intervjujev, da ker je padal dež, kako se igra v dežju, kako se igralec počuti. Rekel je, da če začneš ogrevanje v dežju, da je to veliko lažje potem igrati, kot pa če začne deževati med samo tekmo. In da je tudi to zelo pomemben dejavnik, kdo se potem hitreje prilagodi. Ja, pa mogoče tisti, ki smo gledali že v popoldanskem času, ko je deževalo, ko sta igrala dva para. Dokler je deževalo, je zmagoval en par, ko je nehalo deževati, je prišlo do izenačenja in drugi par prišel v vodstvo. In na koncu tudi zmagal. No, tudi vreme je seveda sestavni del takšnih športov, kot je tudi odbojka na Mivki. No, zdaj sta danski igralki Klara Windelev in Line Trans Hansen potegnili. Izid je že 16-8 do 21. točke, torej igrajo dekleta. Tudi fant je seveda v tem športu. Še enkrat odličen blok visoke Klare Windelev.
zelo, zelo hitro se gibljajo pravzaprav igralke in igralci od bojki na mivki in prav to je šport, ki je še nekoliko specifičen od bojke, ki jo poznamo, več ali manj od bojke v dvorani, namreč gre tudi za pravo čitanje nasprotnika, morda celo bolj kot v moštvih v ekipah, kjer igrajo šesterica v polju. Ja, čitanje oziroma anticipacija, se pravi predvidevanje je bistveno bolj pomembno, pa nam je dvoranski igralci in igralke oprostijo, ker tule je le igra 2 na 2. Običajno en igralec mora pokriti v obrambi celo polje, kar pomeni, zelo pomembno je čitanje gibanja dlani napadalca. Veste, gledalci, kako malo časa je, ko dlan zamak, roka zamakne in dlan se obrne, to je treba znati čitati, iz tega se potem poskuša ugotoviti, v katero smer se bo udarilo in potem poskušati obvladovati žogo, se pravi anticipacija v obrambi, v bloku, v napadu, to je verjetno tista glavna lastnost pri igralcih v odbojki na mivki. Tule je zadnja točka, napaka Vindelefove, kaj ti Hans Nove ostala na kolenih, na tleh. Veliko, veliko gibanja je pravzaprav od bojki na mivki in sami, če ste kdaj poizkusili igrati na mivki, veste, da igralec ali igralka hitro postane tudi utrujen, kaj ti gre za povsem drugačno podlago, kot je seveda tista, ki jo poznamo v dvorani. Seveda, mehak teren je tudi drugačna tehnika samega odriva, samih korakov. Sami opazimo, da ni veliko teh skok servisov, se pravi močno udarenih, ker praktično zaleta ne moreš izvesti na takšen način. Tako da je v odbojki tako pri moških kot pri ženskah bolj uporabljen tako imenovani lebdeči float skok servis in tudi sami vidite, da se vse skupaj praktično izvaja brez zaleta oziroma z enim korakom zaleta. Še dve točki potrebuje ta igralki v rumenih majicah. 19-11 vodi ta torej velikanska prednost, ki je ne bi smeli zapraviti, pa čeprav gre za super reakcija, kombinacijo Vindelefova. Dobar udarec ob mreži in 20. točka, prva zaključna žoga za zmago v prvem nizu finalnega dvoboja. Tudi lepo čitanje blokerke, kam bo udarila, vendar potem tehnična napaka, ker so bile roke preveč odmaknjene od mreže. Poglejte, vrgla se je v svojo desno stran, pardon, levo, ampak žoga je končala med njo in mrežo. Zaključna žoga. Hansno je servirala. In z blokom, odličnim blokom Vindelefove sta končali prvi niz zmago. Klara Vindelef in Lina Trans Hansen sta prvi niz prepričljivo dobili, morda celo bolj prepričljivo, kot bi dejali, kajti že sam si dejal, da naj bi šlo za dve takole po rezultatih in tudi kombinaciji igral k zelo, zelo izenačeni ekipi. Ja, že verjetno samo število blokov. Blokov 5-0 priča o tej razliki. Blok in pa lastne napake. Želel sem poudariti, da statistika oziroma da tale model, tole število blokov, ki sta ga dali zmagovalki prvega niza, odstopa od vseh statistik, tako da tole vidite tudi sami. V napadu enakovredni blok. Blok pa 5-0. Tako kot si dejal, blok in lastne napake, to je tisto, kar je povzročilo tole veliko razliko v prvem nizu. Bo pa sedaj zanimivo videti, kako boste reagirali v drugem. Danes je bilo zelo pogosto. Tisti, ki je dobil prvi niz, je potem drugega izgubil. Tako, ja. Žal tudi naša dva in to dvakrat. Ja. Boženk in Jakopin pa v tem več seveda v nadaljevanju dobili bomo. Morda že po tem nizu novi zmagovalki ljubljanskega turnirja lani sta se veselili sestri dvojčici Makno. Nekoliko presenetljivo morda, pa vendarle eno prvo točko v drugem nizu pa sta znova dosegli zmagovalki prvega, takole Vindelefova. Zelo, zelo pomembna igralka, kljub mladosti, odlično igra na mreži. Žoga dobra v polju. Cecilie Kellner-Olsen
servisom. Žoga v avtu. 2-1 začetek drugega niza. Vindelev. Ja, dobro v bloku. Tole je tista izmenjava udarce, o kateri so govorila predtem. Franz Hansnova je udarila. Lepa demonstracija ženske odbojke. In veselje Hansnove in Vindelefove. Tretja točka, 3-1. Prvič vodstvo, v drugem nizu za 2. No, čisto na začetku prejšnje akcije smo videli tudi eno varianto napada, to je tako imenovani variantni napad, ko je podajalka podala spodnjim odbojem preko glave nazaj. Tega recimo prejšnji teden v Kranju nismo videli, ker zato je potrebna dobra uigranost, predvsem pa dobra tehnika. Tega je v Ljubljani, se pravi na višjem nivoju, je bilo pa tega kar nekaj. Ker klasični standardni napad je, kadar se podaja recimo v maniri, kamor je podajalka obrnjena. Tudi tu imamo dve varianti, ki uporabljajo igralci in igralke. Ali je točka napada stalno enaka, kar pomeni, napadalec natančno ve, na kateri točki pričakuje žogo in mora podajalec pač ne glede, kje se nahaja žogo usmerjati na različne razdalje. Lok naj bi bil približno enak. Druga možnost pa je, da sta lok in dolžina vedno enaka, kar pomeni, da se mora napadalec praktično prilagajati poziciji podajalca. Če pojasnim, recimo, če podajalka podaja iz sredine mreže, približno 3 metre dolgo žogo, je potem napad nekje ob anteni. Če bi bila pa podajalka recimo ob desni anteni, potem bi bil pa napad, če smo po teh 3 metrih nekje na sredini igrišča. Tako da to sta dve varianti standardnega napada. Nekaj učne snovi, torej odbojke smo slišali v teh trenutkih. Znova se vračamo torej nazaj temu finalnemu dvoboju. Dve proti štiri. Bizgordova. Dobar servis, pa zdaj Hansnova. Nov napad. Videli smo pred tem, kako uspešna je bila pravzaprav Vindelefova. 6 točk iz napada, 5 z blokom in odličen servis. Zdaj le še točka za ostanka. Po timeoutu zdaj bolje nadaljuje ta igralki v modrih majicah. Tule je Bizgordova, drugi servis zapored, odličen servis na črto. Pa ne prav dobro izveden udarec. In potem lepo preigravanje više igralke. Česar se veliko krat poslužujejo prav manjši igralci oziroma igralke. Zanimivo, da kljub temu, da je Vindelefova tako učinkovita v napadu, da še vedno servirata na njo, kar pomeni, da je ves čas v funkciji napadalke. Mogoče bi bilo pa primerno, da se taktika zamenja, ampak kot vemo, v odbojki na mivki ekipa ima kapetana, ne sme imeti oziroma nima pa trenerja, kar pomeni vsekršno, kakršnakoli komunikacija z recimo ljudmi izven tega le borišča je prepovedana. 6-4. Dobar udarec v sredino. Vindelefova. V tem drugem nizu ena točka. Ali bo zdaj prišla do druge? Da. 7-4. Zdaj znova boljše nadaljevanje igralk v rumenih majicah. Klara Vindelef in Line Trans Hansen.
obe s po dvema točkama, no nasprotnici sta naredili znova več napak, kar tri. Odlično v bloku, tako da imata zdaj igral, ki ste dobili prvi niz, nov napad, pa ga nista izkoristili. No, skoraj da pa bi rešili to držav. Ko je imenovani kat udarec, rezan udarec, ko se z leve strani žogo praktično vzdolž mreže pošle, tako da pade ostro za mrežo in seveda tudi z desne strani možno. Odličen blok, zdaj verjetno bomo tole videli še enkrat. Klara Vindelev zares izvrstno igra na mreži in je prvo ime tega ženskega finala. Poglejte, najprej reševanje, potem pa v bloku. Ja, visok skok in roke. Pa za odprte oči, kar pomeni, da gleda, spremlja, ker dober bloker že iz sprejema, iz podaje približno oceni, kaj se bo zgodilo. Potem je pa še tisti zaključek, ko mora gledati, kot sem dejal, roko na koncu samo še za pestje in poskušati iz tega ugotoviti, v katero smer naj bi se žoga usmerila. 9-5, menjava strani, izvrstno igrata. Danes Vindelefova in Trans Hansnova tule igravki, ki sta sicer izgubili po en niz, tako polfinalu kot četrtfinalu, no zaenkrat pa v tem domačem danskem finalu prepričljivo boljši, pa še odličen servis zdaj Line Trans Hansen. 28 let je te igravki, torej ima dovolj izkušen. Je pa res, da zdaj že dve leti nastopata skupaj, vsaj lani sta nastopali na turnirjih svetovne serije igravki, ki vodita Vindelefova in Trans Hansnova. Letos pa zaradi teh omejitev, zaradi zdravstvenih težav, seveda tekem zelo, zelo malo. Oba para, ki jo gledamo, sta v preteklih letih pogosto igrali na tem nivoju, se pravi na turnirjih z eno zvezdico in sta bila uspešna tako kot tudi danes. Zelo pogosto med prvo četvorico osmerico sta se pa preizkusila tudi na turnirju s petimi zvezdicami, tam pa kaj veliko uspeha ni bilo, nekje od 40. do 50. mesta sta bili na koncu uvrščeni, kar pomeni, kakšna je razlika v kvaliteti med turnirji ene zvezdice in turnirji s petimi zvezdicami. No, kasneje bomo videli v moški konkurenci zares nastop dveh imenitnih dvojic, obojke ramivki, znova izvrsten blok Vindelefove. Praktično drugi, pa v prvem nizu 5, je to že 7 točk samo z blokom, res odličen tajming ima. Igralka, ki je visoka 185 cm. Še enkrat v bloku, vendar zdaj udarec v drugo smer in Hansnova te žoge ni uspela zaustaviti. 7. točka. Sofija Nirager Bisgord na servisu. Bisgordova v drugem nizu z napadom 4 točke in ena napaka. Ušo. Ja, žoga je padla točno v kot, ki označuje rob igrišča. Hrabro je udarila takole in dobro merila. Imenovanje angliško shot, plasiran udarec, kjer se žogi da manj energije, vendar pa veliko več preciznosti. Predvsem se usmerja tam, kjer igralca, igralke ni. Zdaj pa je Olsnova lepo izigrala Vindelefovo. 21. točka in znova tehnični timeout. In tudi pri teh udarcih je razlika med moškimi in ženskami precejšna. Dekleta veliko uporabljajo teh plasiranih udarcev, fantje nekoliko manj. Fantje se pogosto zanašajo na te močne udarce, pri katerih žoga leti z veliko hitrostjo, veliko energijo, brez loka.
No, pa mogoče, ko gledamo tele posnetke gledalcev, gledalci so bili oba dva dneva, kolikor sem bil tule, zelo disciplinirani, držijo se tega reda, ni bilo premeščan stolov, grupiranja, tako da lepo vzgojena odbojkarska publika. Tukaj je Slavko Kotnik, oče Tjaše Kotnik, tudi verjetno ta trenutek naše najboljše odbojkarice na Mivki, državne prvakinje in tiste, ki je z Moniko Potokar tule prišla najdlje na tem turnirju med slovenskimi pari. 13-8, 8-13 je izid v drugem nizu. Prvega sta dobili igralki, ki zdaj napadata in sta dosegli 14. točko. In krasen tempo napad, kar pomeni, da je Vinsgardova podala izredno, škoda, ker se ne vidi te podaje, žoga praktično ni imela. Loka, to je varianta napada, ki je v odbojki seveda posledica dobre tehnike, pa tudi izkušen. Servis, nova 15. točka, ja, prepričljivo, prepričljivo boljši po tem finalu Vindelefova in Transhansnova. Pričakovali smo bolj izenačen finale, vendar v tej zaključni igri na tem ljubljanskem turnirju zares brezhibna igra igralk v rumenih dresih, pa še en izvrsten blok Vindelefove. Ja, v bloku je praktično neustavljiva. Tretji blok že v drugem nizu. In v tem nizu niste naredili še nobene napake. Ja, pa 6 točk Vindelefove že zdaj, 18 skupaj. Zopet ta varianta podaja preko glave. Kaže, da je finale končan. Ja, glede na nemoč modrega danskega para, bi se kar strinjal. Imata tudi zanimivo postavitev pri sprejemu servisa, praktično obe stojita na polovici, kar pomeni očitno dobra statistika njunega trenerja, kar pomeni, kam običajno Vindelefova in Hansnova servirata. In Hansnova je zdaj dosegla že tretji winner. Točko iz servisa. Očitno tudi ta statistika dosti ne pomaga. Ja. Zopet situacija brez bloka. In še en blok Vindelefove. Ja, mislim, da sem ne bom zmotil, če že zdaj rečem, da jo bodo izbrali za najboljše igralko tega turnirja. Poglejte, kam seže z rokami in kako lepo zapre udarec na zgodbice. Ja, in to je anticipacija. Videli ste, da roki nista bili navpično, ampak jih je rahlo premaknila v svojo levo stran in s tem prečitala. A, tule je bila blockout. Bolj tehnična napaka Vindelefove, ker je zopet imela roke preveč oddaljene od mreže. Zdaj, bi bil verjetno zopet en blok. Lepo videno s tem posnetkom. Hvala režiji. Ja, le še dve točki potrebuje ta igralki v rumenih majicah. Hansnova. Potem pa spretno, pravzaprav morda tudi srečno do nove točke, vendar šele desete. Velik zaostanek devetih točk, 10-19. Atipična situacija, obe sta se začeli vračati v obrambo in potem je ob gibanju nazaj seveda reakcija na tako kratko letečo žogo praktično nemogoče. Neprav izenačen finale, zdaj 20. točka, pričakovali smo bolj enakopraven boj, pa vendarle zasluženo bosta dobili tale finalni dvoboj Klara Vindelef in Lina Transhansen, ki sta pred zmago 21-11 in zdaj 20-10, prva zaključna žoga za zmago Hansnova servira. Že predtem se je izkazala z odličnimi servisi. Zdaj pa Vindelefova s priložnostjo zaključi tale finalni dvoboj in tule je 21-10, torej prvi nista dobili na 11, drugega na 10, 2-0, potem, ko sta oddali po en niz, tako v četrtfinalu, kot tudi v polfinalu, sta v finalu gladko odpravili svoji rojakini, torej igralki, ki jo sicer dobro poznata, vendar pa v tem finalu sta pokazali
zares izjemno igro, predvsem Klara Vindelev, blondinka v tem paru, je navdušila z izvrstno, izvrstno igro. Plasiran udarec preko bloka, izvrstno zaznavanje pozicije blokerja in obrambe. Praktično Bizgordova in Olsnova v tem in prejšnjem nizu nista igrali. No, Vindelefova je dosegla kar 21 točk v tem finalnem dvoboju, ki je bil izjemno kratek, 11 v napadu, kar 9 blokov je sestavila ob enem asu. Zares imenitna igra in niti ene napake ni napravila. Ja, pravzaprav nora statistika, če lahko v svojem stilu ponazorim tehle 9 njenih blokov, dobri blokeri, se pravi specialisti za blok, dosežejo tako 2 točki na niz, kar pomeni, če bi že imela 4, bi bil to dosežek, tako da... Ja, torej vidite, tudi statistične podatke v bloku 9-0, torej niti en blok Osnove in Bizgordove, v napakah kar 10 napak Osnove in Bizgordove, ter samo ena zmagovitega para, zmagovite dvojice, torej že to pravzaprav pove vse, pa tudi v servisu, skratka prepričljiva, predvsem pa izjemno zaslužena zmaga tega rumenega para, če ga smemo takoj poimenovati, in tule sta zdaj zmagovalki Vindelefova in pa Hansnova. Poglejmo, ali jo imamo tudi pred našo kamero in mikrofonom. Ja, tukaj sta. Congratulations, you won the first World Tour tournament after the long break because of the coronavirus. How does that feel? It's amazing. It's really amazing to be playing again. And in front of this crowd, it's unbelievable. We expected a bit tougher match. What was the key to your straight win today? We know our opponents very well, so we had a strict game plan, and of course they had it also for us. But we managed to put less mistake in it and stay aggressive, so I think that was the good way to make it successful. Yeah. Thank you and congratulations again. Thanks for a good tournament. Hvala Kristini Sepaher, kolegici, ki je opravila ta kratek pogovor. Vindelefova je dejala, da se izjemno, izjemno veseli, da je bilo pravzaprav čudovito, fantastično znova stopiti na igrišče, igrati in pa seveda dobiti tale turnir. No, njena soigralka Trans Hansnova pa je dejala, ko jo je vprašala, da smo pričakovali bolj izenačen dvoboj, da dobro poznata njuni nasprotnici. Res je, da tudi njuni nasprotnici poznata njo, vendar pa dobro sta se pripravili na njo, predvsem pa sta naredili manj napak kot pa poraženki. To so bile torej besede zmagovalk tega ljubljanskega turnirja. Pričakovali smo torej daljši, bolj izenačen dvoboj, vendar pa videli nastop dveh danskih dvojic pravzaprav izjemno zanimiv. Naslednji dvoboj, torej drugi finalni dvoboj, se bo začel ob 22. uri, nekaj minut prej, pa se tule z Kongresnega trga v Ljubljani znova oglasimo. Do takrat pa lep pozdrav in nasvidenje. Ok.
Yeah.